Včeraj je bil prvi dan koledarskega poletja in bil je res poleten. Letošnji prvi vročinski val sicer ni ekstremen, a vendar ob temperaturah preko 30 stopinj nekateri že stokajo in iščejo senco. A isti so pred 3 tedni jadikovali, da jih zebe. Kdo bi razumel človeško naravo? Nocojšnji poudarki. V Hrastniku te dni ogled gradil za spremembo ceste Hrastnik-Zidani most. Litija dobila novo urbano opremo za boljšo kvaliteto življenja. Pomemben podpis pogodbe v Moravčah. Ministrstvo za okolje in prostor ter Ministrstvo za infrastrukturo sta dočeraj pa do 23.7. med drugim tudi v prostorih občine Hrastnik pripravila javni ogled gradiv za spremembo te ceste. Na ogled so študije variant z utemelitvijo rešitve za spremembo ceste Hrastnik-Zidani most, povzetek za javnost, okoljsko poročilo za omenjeno cesto, osnutek predloga sprememb ceste in ostali strokovni dokumenti. No, poglejte, večina sprememb se nanaša na detajle rešitev, sam potek ceste je enak, kot je bil v uredbi v letu 2012 sprejetem državnem prostorskem načrtu, so pa jasno različni pogledi projektantov na posamezne detajle in pa med tem je se zgodila bistvena sprememba, to je sprememba lokacije hidroelektrarna Suha Dol in smo v dogovoru z koncesionarjem tudi to upoštevali predvsem pri globini pilotov in pa spremembe lokacije ali pa mikrolokacije križišča oziroma priključka Suha Dol. Sicer pa kakšnih bistvenih sprememb od starega državnega prostorskega načrta ni, če izvzamem nekaj ukrepov, ki so povezani z izboljšanjem prometne varnosti, se pravi levi zavijalci, kolesarske povezave in podobno. Najbolj prvič tema pa so ravno kolesarske povezave. Poglejte, glede na stanje infrastrukture ob Savi smo bili primorani državno kolesarsko povezavo, tako imenovano Sava Krka Bike po dolini Save, začasno označiti preko Velike Preske na Radeče. Je pa res, da smo v dogovoru z koncesionarjem gradnje vseh 3 elektrarn v Zasavju, da se uredi kolesarska povezava tudi skozi Zasavje, ta moment še ni znano ali ob cesti ali ob železniški progi in sicer na način, da bo koncesionar zgradil nasip, ki bo potem pod vodo, nadzemni del oziroma nadvodni del pa direkcija. Mi računamo, glede na to, da so vodni razgovori že potekali, no se zadnje to tudi del koncesijske pogodbe, ki je podpisana, da bomo ta dogovor tudi uspešno realizirali. Lahko govorimo tudi že o kakšnih datumih? Ja, glede kolesarskih povezav ne, ker to je pač treba vprašati investitorja elektrarn. Kar se gradne ceste tiče, pa direkcija želi v naslednjem letu, približno v takem času ali pa, če smo bolj realni, v mesecu juliju, pričeti izgradnjo prve etape, to je odsek od nove steklarne do čistilne naprave z mostom preko Save. Litija je v dneh okrog občinskega praznika dobila novo urbano opremo. V parku nasproti občinske stavbe so bile postavljene nove klopi, katere so občani močno pogrešali. Poleg tega je na tem mestu postavljena razstava o rudniku Sitarjevec. Lep je tudi litijski most, ki ga krasi živobarno cvetje in kar daje vtis urejenega in prijaznega središča osrednje slovenske občine. Letošnje leto je zdaj drugo, odkar smo začeli okraševati litijski most, nadvoz. Letos bomo še dogradili tudi Jevniški most z cvetličnimi koriti, rožami, da polepšajo mesto. Predvsem pa to tudi temperamo na občinski praznik. Se lepo sopada z našimi zastavami, tako da je tudi izgled Litije in celega mesta lepši in urejen. Trenutno tudi nadaljujemo z projektom nameščanja parkovnih klopi. Te klopi so že postavljene v parku nasproti občine ob Savi. Bo tudi na Sveščevi ploščadi, tako da bo v letošnjem letu podoba Litije zelo, zelo spremenjena. V tem trenutku je projekt teh vrtov, verjetno pa tudi, ker tukaj sodelujemo skupaj z občino, novi projekti, predvsem ob gradnji kolesarske poti, ki se je trenutno pričela, se bo urejala še ostale parke. Smo pa tudi dogradili otroška igrišča, nabavljeni so bili novi peskovniki, po igriščih, ki omogočajo vsakodnevno zapiranje preko noči in pa tudi nekaj novih igral se je postavilo v letošnjem letu. Poleg omenjenega pa so bila na ploščadi pred Monalizo postavljena mobilna drevesa s klopcami. Projekt je zasnoval mlad krajinski arhitekt Jean Lauchet,
in z njim takoj vzbudil zanimanje občanov, ki vsi po vrsti odobravajo takšne popestritve, saj prinašajo nov veter pri urejanju mesta ob Savi. Potem, ko je moravški župan dr. Milan Balažic pred nekaj tedni slovesno položil temeljni kamen in s tem naznanil skorajšnjo gradnjo doma za starejše občane, je pred nekaj dnevi sledil še zadnji korak k temu projektu. Tako sta skupaj z direktorjem medgeneracijskega centra Bistrica iz Domžal, Primožem Cirmanom, pred notarko v Domžalah podpisala pogodbe, ki omogočajo začetek gradnje doma starejših občanov v Moravčah. Gre za prodajno pogodbo, pogodbo o prodaji projektne dokumentacije, pogodbo o ustanovitvi stavbne pravice in pogodbo o ustanovitvi stvarnih služnosti. S tem je bil storjen še zadnji korak temu, da se na tem stavbnem zemljišču začne z gradbenimi deli. Gasilsko društvo iz Lake je bilo ustanovljeno sredi leta 1921, spada v drugo kategorijo in v Gasilsko zvezo Zagorje ob Savi. Danes ima društvo 60 aktivnih članov, posebnost pa je ta, da v letošnjem letu praznuje 100-letnico delovanja. Kateri so bili najpomembnejši mejniki v 100 letih in kako bo potekalo samo praznovanje, pa predsednik društva. Letošnje leto naše društvo praznuje častitljiv jubilej 100-letnice svojega obstoja. Mi imamo shranjen ustanovni zapisnik našega društva, ki datira v 19.6.1921. leta. Takrat so se entuzijasti zbrali in ustanovili to gasilsko društvo, ki se je sprva imenovalo Gasilsko društvo Medija. Mejniki, seveda, začetki so bili težki. Začelo se je graditi prejšnji gasilski dom, ki smo ga potem naši člani z leti star gasilski dom podrli, napravili na tem mestu nov gasilski dom in v 50 letih potem oziroma 60 pridobili prvo vozilo. V kasnejših letih pa seveda nabavo opreme, predvsem zaščitne opreme za naše člane, prišli do prepotrebnih teh zaščitnih sredstev in seveda tudi z nabavo novih gasilskih vozil. Kot veste, je naše društvo član Gasilske zveze Zagorje, tako da se nabavlja vsa ta oprema preko Gasilske zveze Zagorje in seveda občine. Ja, načrti so seveda v prvi vrsti je naš namen, da pridobivamo nove člane, predvsem mlade. Imamo nekaj novih članov, tako da društvo lahko dela seveda samo z kadrom, mladim kadrom, ki bo nasledil nas starejše. Seveda so načrti tudi popolnitev opreme. Naj povem, da smo mi društvo druge kategorije, ki zahteva kar precej opreme, vozni park ni pravi. Predvsem pa na zaščitni opremi bomo delali, kaj to je osnova za varnost naših operativnih članov. V domu bomo še marsikaj zapostoriti, spodnje prostore bomo adaptirali in pa redne aktivnosti, ki seveda sledijo društvu. Občina Litija je prejšnji četrtek pripravila slavnostni vpis najboljših učencev v zlato in knjigo najboljših dosežkov. Prireditev je bila na Geosu na spodnji slivni pri Vačah. Prejemniki priznanj pa so bili iz vseh treh litijskih osnovnih šol in glasbene šole Litija Šmartno. Letošnja generacija mladih, ki so zaključili 9-letno šolanje, je bila zelo uspešna. Tako je bilo v zlato knjigo vpisanih kar 38 učencev, v knjigo najboljših dosežkov pa 14. Šolsko leto, ki se je tako rekoč že izteklo, pa je bilo posebno, saj so bili šolarji skoraj ves čas doma in spremljali pouk na daljavo. A kljub temu so dosegli dobre rezultate, kar priča število najboljših. Zato zaslužijo vse čestitke in pohvale tudi iz naše redakcije.
V soboto je zagorska mestna ploščad po dolgem času zopet zaživela. Odvijal se je kulinarični festival Zagorje ob žlici s spremljevalnim programom. Ob zvokih pihalnega orkestra Svea Zagorje in plesih trboveljskih mažoretk se je ob 12. uri pričel že tretji kulinarični festival Zagorje ob žlici. Organizirala sta ga družba Gastrofuzija, ki jo vodi priznan kuharski mojster Boštjan Palčič in občina Zagorje ob Savi. Pričakovanja so kar velika, ker mislim, da ljudje sploh v Zagorju se imajo radi fajn in toliko časa, ko so bili zdaj doma, ker ni bilo praktično nobenega festivala, se mi zdi, da bo danes ful dober odziv. Jaz se rad pošalim, da bo danes tale ploščad počla. Najprej je kuharski festival, na to pa se sledi še koncert. Kaj vse se bo pa še vmes dogajalo? Se pravi, kot kulinarični festival se predstavljajo vse ti ponudniki hrane, različni. Se pravi, čez cel dan je ta tema. Zvečer je pa koncert ob 8. Nipke pride, tako da potem še zabava sledi. Zagorje ob žlici je prvi večji dogodek v živo po epidemiji. O občutkih smo vprašali župana Matjaža Švagana. Ja, občutki so vsekakor prijetni. Smo ena izmed prvih občin v Sloveniji, ki smo naredili preboj proti COVID-u. Ljudem dalo jasno vedeti, da želimo sprostitev in to je odgovornost in naloga župana in vseh tistih, ki so danes pripravili ta dogodek. Tako da gre za hvala kolegov, prijateljev Boštjanu Palčiču, ki je pripeljal res svetovno priznano kuharsko srenjo v občino Zagorje ob Savi. Prav tako nastopa Nipke na današnjem večeru, današnjem dnevu, tako da so to res prijetni trenutki po toliko času, preko nezdruževanja v občini Zagorje, ki je poznana v Sloveniji po velikih dogodkih in po pozitivni energiji, ki danes odseva na tem dnevu. Predvsem moja želja je, da so ljudje pozitivni, da so veseli, da so ponosni, da živijo v občini Zagorje ob Savi in tudi tisti, ki prihajajo, pravijo že danes, veliko mi je stisnilo roko in reklo, župan, hvala, da delaš nekaj več kot ostali župani v slovenskem prostoru in to je tisto, kar mi daje energijo in ponos, tako da pričakujem po črto, da bodo vsi rekli jutri, bilo je posod lepo, to da v Zagorju najlepše. Eden izmed dogodkov ta vikend pa je bil tudi v nedeljo v Kisovcu, kjer je potekal zbor tima Volkswagen in tima Mercedes-Benz. Več pa nam je povedal Alen Turanovič. Namen tega zbora je preprosto druženje, pridobivanje informacij, dobra hrana, pijača, glasba, spoznavanje med seboj, druženje in podobno. Ne? Uspelo je zelo dobro, smo zelo zadovoljni, prišlo je cirka 300 avtomobilov, se pravi ta uradni del od 12. do 17. Glede na to, da je bilo pač omejitve, no, zdaj se je malo sprostili, smo bili zelo zadovoljni, zelo pozitiven odziv. Imeli smo poli tudi napihljiva igrala za otroke, smo tudi za najmlajše poskrbeli, tako da smo nekot na tej bazi delali, da bi bili čim bolj prijazni, da bi se čim bolj povezovali, da bi bili čim bolj združeni in to je tist, kar se prakticira v skupinah, bi rekli se tem. No? Imeli smo tudi dva krovna sponzorja, zelo velika, DS Autoelektronika, Vodice, guru na tem področju, so dali tudi levi delež prispevali k tem, potem drugi pa Caps Commerc, se prav prodaja rabljenih kamionov z garancijo, so tudi prispevali zelo velik delež k tem pripomogli, tako da se jim v tej prilik zahvaljujemo. Zahvaljujemo se tudi Café del Tiempo, ne? Zahvaljujemo se gasilcem, ki so priskočili na pomoč, pa zahvaljujemo se seveda da burgeri, ki so nas postregli in pa lokalni televiziji se tudi zahvaljujemo. Planiramo tudi v jesen pač en zbor narediti, kukar bojo pač okoliščine dopuščale. Mislim pa, da bo odziv tudi več, pa da bojo se zelo radi odzvali. Imamo tudi oddajo Volan, je tudi tukaj, sodeluje, snema, čez celo sezono smo zelo lepo z njimi sodelovali, kar se tiče Volkswagen vozil.
Tako da kot organizator in pa pomočnike, ki imam še admine v skupini, smo prezadovoljni z rezultatom 300 avtomobilov na enem parkirišču. Je že kar zelo uspeh, pa za našo dolino je tudi to neka promocija. Poglejmo pa si primer avta na zboru. To je moj Golf dvojka, letnik 88. V osnovi bil dizel, zdaj je bencinski motor. Predelave so, gevinde so druge, oziroma gevinde so namoščene gor. Potem so druga platišča, 15 col, BBS. Notranjost je pa od GT-ja. Tako da bil je tudi dve let nazaj štrihan. In to je to, kar se tiče avto. To pa je bilo v današnjih novicah vse. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.